Popar je tropska rastlina iz družine poprok. V kuhinji uporabljamo njegove plodove, med sušenjem plodov pa se njihova ovojnica, kot lahko vidite, naguba. Če posušimo nezrele plodove, so zrnca popra zelena, če posušimo zrele plodove, pa se poleg površine spremeni tudi barva in dobimo črni popar. Tudi beli popar je zrel plod, a mu odstranijo ovoj in tako pride do izraza bela barva sredice. Edino rdeči popar v resnici ni pravi popar, lahko je plod pekoče paprike, čilija ali plod brazilskega popra, ki pa ima z običajnim poprom skupno le ime. In D je pravilni odgovor. 5 točk za obe ekipi.